Lep pozdrav vse skupaj tudi strani najboljšega soseda. Jaz sem vesela, da smo danes tukaj, ker nekako lahko pogledamo na naše skupne uspehe. Mi odrasli zelo pomembno sooblikujemo svet naših otrok in otrok, ki jih imamo v naši bližini. Danes bi moja zahvala šla prav posebej učiteljem, ki prevzamejo odgovornost za otroke, takrat, ko so vsi ostali vzgojitelji ukvarjajo z manj pomembnimi stvarmi, žal, dopoldan, čez dan, ko so otroci v šoli, takrat so učitelji tisti, ki učijo ex katedra, največ pa naučijo otroke s svojim zgledom. Glede na to, da govorimo o preprečevanju medvrstniškega nasilja, iskrena hvala za vaš zgled, iskrena hvala za vašo aktivno vlogo pri tem, da otrokom pojasnjujete, kaj to nasilje je. Prepogosto govorimo le o fizičnem nasilju. Mislim, da so neozdržne katerekoli oblike netolerance zaradi drugačnosti med otroki in med odraslimi. Če to dopovemo otrokom, potem z odraslimi naj ne bi bilo problema oziroma po teh problemov manj. Mi pri najboljšem sosedu poskušamo pomagati prek UNICEF-a, sem predstavnikom UNICEF-a in tudi so sponzorem tega projekta, tudi iskrena hvala, in pa tudi pižami, ki se mi zdi krasen zgled za otroke in čudovit animator. Hvala, pižama. Mi bomo naredili tudi z naše strani, kar se bo dalo in tudi, kar bomo lahko, glede na to, da se srečujemo tako z otroci kot z odraslimi pri našem poslu in izven našega posla, da bo nasilje v naši družbi izumiralo, čim hitreje, tem bolje in da ga čim prej tudi ne bo več. Hvala. Jaz sem tako podaljen tukaj ta mikrofon, da jaz sploh na vrsto ne pridem, ne? Jaz imam vsega posebej, da povijat vam jih predstavci, sploh ne veste, kdo vas je pozdravil. Namreč pa gospe Nenki, ki je govorila v imenu UNICEF-a, je najprej nekaj besed spregovorila gospa Katarina Klemenc Dinjaški, direktorica korporativnega komuniciranja v EKU, na to pa še magistra Barbara Stegel, direktorica odnosov z javnostmi poslovnega sistema Mercator DD. Tako da imamo imena tudi, da se ve, kdo je kdo. Zdaj pa za letalnico smo omena že na začetku, pripravljajo delavnice po šolah, predaj, ko smo bili tukaj, jaz sem zdaj danes prvič v vlogi tega povejovca, zdravo in sem videl, kako sta se že Samo in Andreja lepo za otroke klepetala in z učiteljicami, vsi se poznajo že, tako da vidim tudi, je bilo videti, da res ta projekt je zaživel, da dihajo z njim cela šola, tako da ne zdaj spregovorita ona dva, Samo Lesar in pa Andreja Koler Križe, tako da iz Zavoda za letalnica. Hvala lepa. Tako mi je zgledal, kad zelo hočeva prijeti po vodah, samo še tukaj, tako da naprej, tako mi sem čakal, da mi da pijama mikrofon. Da poveva malo rezultati. Preden začnem govoriti o rezultatih, bi rad povedal to. Na vsako šolo, na katero pridemo, je scena čisto drugačna. Na eni šoli so vsi učitelji tako zelo senzibilni, zelo občutljivi, vse nasilje. Na eni šoli niso, ne? To pa že ni, ne, to pa že ni. Na eni šoli, na eni šolah probleme rešujejo tako, da vsi skupaj sedijo, se pogovarjajo, razmišljajo. Na eni šolah jih skupaj vsak posebej rešuje. Na eni šolah na začetku projekta zelo močno sodelujejo z zunanjimi inštitucijami, na enih rajš ne. Tako da šole so v začetku zelo različne. In tudi rezultati so potem zelo različni, ker izhajamo iz zelo različnih izhodišč. Če bi vam jaz hotel predstaviti rezultate tega projekta, vam bom povedal samo enih pet rezultatov. En rezultat je zelo pomemben cilj, da otroci povejo, da spregovorijo. Imamo vprašanje, ko vprašamo, komu si najprej povedal? In imamo odgovor nikomu. In ta odgovor je v prvem, preden začnemo meriti, običajno od 12-20% je teh učencev, ki ne povejo nikomu. Po enem letu izvajanja projektov je na vseh šolah ta procent nekje od 3-5%, nekje tudi manj.
po enem letu, ampak takrat, torej, to je zelo intenzivno, zelo veliko se govori o tem, vsi sporočajo isto sporočilo, povej. Po dveh letih ta procent običajno naraste na 7-8%, 6, od 5 do 8, tam nekaj smo. Tako to je. Niso idealni, pač ljudje smo. In velikrat, te potem videl, da bom povedal malo odprtih odgovorov, boste videli, da pač tudi, kaj bom govoril o stripu, boste videli, da v bistvu, ja, sistemi delujejo, poskušajo delovati na najboljši možen način, neprestano, pa jih je treba spodbujati. Procent, ki se povsod postigne ali pa je sod večji, kako pogosto učitelji opazijo grožnje na učenci, zasmehovanje, zmirjanje, pretepanje. Po izvajanju projekta se tega učenci priročijo, da se več opazi. Na vseh šolah, večinoma. A se opazi kot več, a se tudi potem več ukrepa, točno tako, več se ukrepa. Učitelji, učenci opažajo, učitelji bolj pogosto ukrepajo. Da vedno ali pa skoraj vedno. In tistih, ki napišejo, skoraj nikoli ne ukrepajo, teh je manj. A se učenci počutijo bolj varne na šolah? Ja, v principu vseh 13 šolah pa večinoma vidimo rezultate, da se sicer nekje zanikajo, ampak po dveh letih je običajno varnost večja. To so podatki. Zdaj, najbolj pa nas veseli, ali pa najbolj nas zanima, ali pa najbolj živimo, kaj beremo odprite odgovore. Naprimer, vprašanje je, kaj ti je bilo pri projektu najbolj všeč, ali pa kaj si največ dobil tega projekta. In učenci odgovarjajo, nisem več tako sam, manj me izzivajo. Drugi učenci skušajo pomagati. Učiteljici, ker me naučila, da ne bom nasilen, zdaj me manj udarijo. Da če kaj poveš, zatožiš učitelju, on ne pove, kdo je povedal. Več reda je na šoli. To so recimo nekih zgodbic, ki so nekih odgovorov, ki sem si jih naključno zbral. No? In ki jih vprašamo, kaj pa vas je motilo? Recimo, jaz sem nekaj par zanimljivih odgovorov, ne? Da morajo vse težave povedati, jaz bi še kakšno težavo ohranila zase. Da to, če te kdo odlagi, ga ne smeš nazaj, kaj ti mislim, da je samo uprava pomembna. Vedno isti ne upoštevajo pravil, to pišejo. Da se eni še vedno pretepajo. Da en učitelj ni ukrepil, ko je videl. Tako da, ja, vedno obstajajo ali. Vedno obstaja sistem, ki dopušča možne napake, ampak mi verjamemo in mi, ko gledamo šole, vemo, verjamemo, da je teh napak manj. Ja. Danes se ves čas govori že o tem, da povemo, da otroci poskušajo povedati, če se jim karkoli dogaja. Tako da jaz bi mogoče nekaj povedala o tem, kako je pravzaprav težko povedati. Mi si veliko krat predstavljamo to dosti lažje. In ko gremo mi na šole, ko poskušamo učitelje in na drugi strani učence, predvsem tiste, ki so žrtev, pa tudi tisti, ki so opazovalci, usmerjati v to, naj povedo, naj poiščejo pomoč, naj poskušajo posredovati, če opazijo, da se nekdo pretepa, naj poskušajo nekaj reči, če nekdo žali drugega. Kako težko in v kakšnih situacijih se pravzaprav mladi učenci znajdejo, ko so pa dejansko priča v neki situaciji, ki se to nasilje dogaja. Kaj se z njimi takrat dogaja? Verjetno veliko krat razmišljajo, a če mi kaj reči, a ne bom tiho, kaj se mi bo zgodilo pravzaprav takrat, če bom povedal naprej. A bojo potem sošolci o meni misli, da sem toži baba, a me bojo mogoče zaradi tega poskusili izločiti z njihove sredine. Ali celo, da mogoče se tudi meni potem dogodi to nasilje ali pa zavrtavanje. In velikokrat verjetno je to velika dilema, ali ukrepati, ali povedati, ali posredovati. In na drugi strani, podobno verjetno učitelji, ko mi jih usmerjamo v to, da reagirajo, da poskušajo ukrepati takrat, kadar opazijo nasilje. Po nekem obdobju, ko na šoli ta sistem že začne delovati, se dogodi nekaj, da učitelji, ki ukrepajo, ki zelo verjamejo v to, želijo preprečiti nasilje,